Dobro jutro vsem skupaj. Najprej en lep pozdrav. Večkrat sem pogledala vaše komentarje, iz kje vse spremljate tale naš live in sem bila nad vse presenečena, praktično res iz cele Slovenije. Koper, Gorica, kaj se še videla, Kranj, Lendava, Maribor, Celje, Prebold, res super ste. Upam, da izkoriste tudi tele sončne dneve za kak sprehod v naravo. Mi pa vstajamo s tole telovadbo, ne, kar pač, tako kot sem rekla zadnjič, poletje zagotovo bo. Kaj vam še moram povedati? Na spletni strani lidl.si Vitalnica najdete čist nov program za vadbo, pripravljeno poletje, tako da če imate kakšne skrivne cilje, mogoče še ujamete tato zadnji vlak, ampak boste mogli biti res kar pridni. Potem bi pa rada pozdravila še, upam, da ne bojo hodi na mene, ene tri zelo posebne punčke. Najprej bi rada pomahala moji nečakini Emi, stare 4 leta in vsak dan telovadi z mano. Tako da verjavim, da zmorete tudi vi. Potem bi rada pozdravila še Anžetovi dve, Mijo pa Ulo, ki tudi zelo pridno telovata z mano. Zdaj pa pomaham še vsem vam, da ne bo kdo ljube sumen. Tako, konc ekonomsko-propagandnega materijala, hecam. Danes nas čakajo vaje za noge in zadnico, kar zelo divje bo, tako da, kaj, kar začnemo, a ste za to? Ja, ne rabite nič, pripravite si en kozarček vodo, jaz sem si do vsak slučaj vzela brisačko, štoparco imam jaz, vaje sem zbrala pa stestirala in kar gremo, ne? Tako kot običajno, najprej naredimo 5-6 vaj za ogrevanje, da se majčkem zbudimo, dvignemo telesno temperaturo, potem pa nas čakajo najbolj zabavne vaje. Gremo, ne? Ste? Ok. Kar korakajte na mestu, pa krožite z rokami nazaj. Čim večje kroge. Naredimo še 3-4. Super. Stopimo mečkem širše. Naredimo zasuk trupa, pogledaš v smeri zasuka. Te roke lahko tudi stegnete nad glavo, lahko imate prekrižane čez rame, kjer vam je ljubše. Da vključimo čim več mišičnih skupin, da se čim hitreje segrejemo. Kot reče Anže, da se rahlo orosimo. Kaj še enkrat vsake stran? Odlično. Stopimo še malenko širše, roke v bok. Rišemo na videzne kroge v našimi boki. Obrnemo smer. Te že znate, ne? Te upam, da so se vam usedle v spomin. Ali pa so ga obudile še iz osnovne šole. Odlično. Zdaj pa spostavite ravnotežje na levi nogi in rišite velike kroge s kolenom navzven. Če imate težave z ravnotežjem, lahko razširite roke ali pa se primete za kakšen stol, polico s knjigami, mizo, kuhinjski pult, karkoli imate pri roki. Pa zamenjamo. Lahko imate pa radi izzive. Pa še zamižite zraven, boste videli, kako še imate malo rezerve, da natrenirate ravnotežje. Ponovno zamenjamo noge, nihamo levo, desno. To vam gre, a ne? Naredimo še 3, potem pa kar ostanemo na isti nogi. Pa naredimo še zamah naprej in nazaj. In potem bomo obe vaji ponovili še z levo nogo. Na kar nas čaka čist kratka pauza. Ok, zamenjamo. In potem vam jaz, kot običajno, pokažem vse vaje. Razložim tiste najbolj
točke ali pa napakce, ki se največkrat pojavljajo, še naprej nazaj. Pa nas pa čaka kar en divji trening. Ampak sem zbrala tako, da bomo tudi prilagodili. Čisto vsi boste lahko delali zraven. Tako. Super. Jaz sem se rahlo urosila, upam, da tudi vi. Zdaj imate zadnjo minuto, da še koga povabite zraven, ker potem ni več odmora, oziroma je enkratek, no, ampak bo kar teklo, teklo. Dobro, kot sem že omenila, se pravi fokus noge zadnjica, ravno tako ne pozabite vključiti mišic trupa, pa vse, kar boste delali, lepo odprite prsni koš, lopatice skupaj, tako da ste lepo postavljali prostor. Torej, naša prva vaja je predklon na eni nogi. Se pravi, najprej postavite ravnotežen položaj, rahlo pokrčite kolena, zadnjico napnete, trebušem stisnete, lopatice skupaj. Počasi se spustite dol v predklon in se stiskom zadnjice dvignete navzgor. Se pravi, ne delati tega. Tu bi rada, da se predklonite čez neko navidezno ograjo, ki poteka v liniji boka. Ok? Počasi v predklon, z izdihom dvigneš gor. Če imate težave z ravnotežjem, to drugo nogo pustite na tleh, da vam bo pomagala. Prav? Isto vajo ponovimo na drugo stran, potem imamo spet dvigovanje srčnega utripa in sicer drsalec. Iz enega mesta skočiš na drugo, tako, in nogo diagonalno postaviš nazaj. Skočiš nazaj na izhodišče, noga diagonalno nazaj. Se pravi, lahko delaš to v koraku, lahko delaš pa s preskokom. Hop. Preskočiš, ujameš ravnotežje in se znižaš. Dobro? Tretja vaja. Imamo počep z dvigom na prste. Stisneš trebušne, se spustiš v počep in ko se zravnaš, se zraven dvigneš še na prste. Ne pozabi tega detajla. Počep, zravnaš, zadržiš. Počep, zravnaš, zadržiš. Super? Potem nas čaka spet počep, ampak ta bo na videz malenkost dolgočasen, ampak boste videli, da ni tako. Se spustiš pa v majčkem širši globok počep, samo držiš položaj in dodaš rahle pulze. Ne zdi tako se odbijati kot se na federcah, ampak lepo počasi kontrolirano. Zavestno stiskajte zadnjične mišice. Sem pokazala tako, kot v tripalci na avto. Ok, ta bo šla. Potem nas čaka skakanje z virtualno kolebnico, če imate pravo in če nimate sosedov spodaj, uporabite to pravo. Na kar nas čaka še ena mojih najlepših vaj, izpadni korak na štiri načine. In sicer, vam bom kar pokazala, da se ne bom zgubljala. Se pravi, zberemo si levo nogo, ta bo naša stojna oziroma delovna noga. Potem pa z drugo nogo gremo prvi, diagonalno, se pravi križno nazaj. Ne? To in se spustiš v izpadni korak, se zravnaš. Potem isto desno nogo postaviš direkt nazaj v liniji, se spustiš v izpadni korak. Spet zravnaš, potem to nogo postaviš diagonalno, ne? Če je to naša premica, rahlo, približno pod kotom 45 stopinj nazaj, izpadni korak, na kar nogo odložiš majčkeno širše od širine bokov in narediš še počep. Ampak to potem zgleda vse skupaj bistveno bolj dinamično. Pravi, križno nazaj, nazaj, diagonalno v stran, počep in ponoviš. Nazaj, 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 počep. Eno minutko z eno nogo, zamenjamo z drugo minutko, zamenjamo z drugo minutko, ja. Zamenjamo nogo za drugo minutko, tako če hočeš prehitro vse povedati. Tako da gremo telovaditi. Sledi minutka pauze in potem čisto vse ponovimo. Ha? Bo šlo? Bo, ne? Še požer vode, pa štartamo. Smo? Evo, ura se bo začela dreti. 3, 2, 1, gremo. Počasi v predklon. Vzravnaš. Bom kar malo bolj tiho, ker se moram tudi jaz zbrati. Da imam fokus na eno
točko, ker je potem vaja bistveno lažja. Pa tudi ne bi se spodobilo, no, da padem tle pred kamero. Verjamem pa, da bi bilo marsikome zabavno. Včasih, kot sem že prej rekla, če je komu pretežko, zadnjo nogo pustite na tleh in nadaljujte. Blazno pomaga, če imate konstantno vključene mišice trupa. Včasih, da bi mogli že rahlo začutiti zadnje stegenske mišice, zadnico. Še 3-4 sekunde, pa zamenjamo nogo. Super, menjaš. Včasih se komu zgodi tudi, da ga rahlo krč prime v podplat, oziroma mišice na podplatu, pozitive. Če se vam to zgodi, samo majčken vstanete, stresete, stegnete in nadaljujete. Vesto, zadnjo nogo pa tako. Načeloma lahko imate koleno rahlo pokrčeno, kot ga imam jaz zdaj. Če pa želite malenkost več elegance, no zdaj sem se dotaknila na stene, pa sem se zbila samo sebe, lahko pa iztegnete koleno in naredite še špičke. Imamo še 10 sekund. Potem nas čaka pa drsalec, ne? Kaj prestopiš noga nazaj, stopiš noga nazaj, stopiš noga nazaj. Jaz bom delala s preskokom. Sem še malo posrpala zraven, ker se mi je blazina premaknila. Lahko doma še pospešite tempo ali pa upočasnite. Jaz priznam, da sem nekaj bolj previdna, da se mi blazina spet ne zapelje, da ne pristanem tamle pod omarco. S knjigami. Imamo še 20 sekund. Če vam je pretežko, nadaljujte s korakanjem, v redu? Vedno najdete različico, ki vam ustreza ta trenutek, pa premikamo meje naprej, ne? Evo, super, počep, dvig na prste. Spusti še počep. Dvigneš na prste. Čep. To je zdaj kar umetnost, kar zaradi tega drsalca se dvigne srčni utrip. Večkrat se že nabira utrujenost na nogah, tako da se je treba kar zbrati. Če vam je pretežko, kratek predah, streste noge, se zberete in gremo naprej. Še dobrih 15 sekund. Potem pa ostanemo v nizki poziciji počepa in samo pulziramo. Pravi kratki premiki naprej nazaj. Ne naprej nazaj, gor dol, pardon. Super. Pravi, ostaneš v počepu, kar nizko dol, stisneš trebušne in delaš take čisto kratke gibe. 2-3-4 cm. Čas bo začela peč. Sprednje stegenske mišice, zadnje stegenske, aha, rumeni se že oglašajo zadnjične. Lahko si tudi pomagate, da se naslonite na stegna, naredite en sprostitveni dvig in spet spustite dol. Če se pa le da, držite celo minuto nizko. Pa dihajte. Še 15 sekund. Uhu. In potem nas čaka kolebnica. Še 5 sekund, 4, 3, 2, 1. Zravnaš, streseš, primeš na videz na vrhu in skačeš. Pristaneš mehko.
poskušaš imeti trebušne mišice stisnjene, zadnjico aktivirano in vrtiš. Lahko vrtite to navidezno kolebnico hitreje ali pa počasneje. Lahko se malo zabavate vmes, se obrnete. Če telovadimo, pa se potimo zraven. Ne pomeni, da mora biti vedno čisto resno. Še 10 sekund. Vi najbolj čutite še tudi mišice rok, rame, hrbet. Vse se vključi. Še 3 sekunde, potem pa izpadni korak v edo. Zaj. Direkt nazaj. Diagonala. Počep, ponoviš. Princeski, jaz mu pravim princeski. Nazaj, diagonala, počep. In nadaljuješ. No, zdaj sem pa tudi jaz utihala. Na kr, skoraj sem pa zdaj počep spustila. Pravi fokus je konstantno, trenutno v mojem primeru na levi nogi. Evo še 15 sekund, mogoče mi uspe še 2 kroga. Bo, če malo pospešim. Stresem, nadaljujem na drugo stran. Diagonala, nazaj. Stran, počep. Princeska, nazaj, diagonala, počep. Cvidi. Princeska, nazaj, diagonala, počep. Predstavljajte si, kako da v bistvu konstantno delate počepe na eni nogi, druga je pa za okraske. Še 20 sekund. In kaj se rok tiče, lahko jih držite ves čas navzgor, iztegnjene nad glavo, lahko se malo igrate, da po vsakem izpadnem padajo drugače. Evo, jaz bom dokončala. Stresamo, minutka pauze. Da ti bi lahko meni delati sklece, da vam ne bo dolg čas. Jaz si bom pa prvo še nekorire vode. Zdaj pa tako. Tisti, ki ste ugotovili, da vam je mogoče vse tole mečkim preveč, naredite, koliko zmorete, potem si vzamete pauzo. Pa se spet priključite zdrave, v redu? Če je kdo ugotovil, da mu je premalo, sem že rekla. Vzamite kakve otežiče, ki imate slučajno doma. Zdaj leta sem zadnjič videla, si je uporabil kar pravne praške, zelo pravne detergente. Tako da dejte biti malo iznajdljivi. Ni vedno otež, samo otež. Pač idealno je, če imamo na razpolago, ampak čez 3 sekunde začnemo. Ste? Gremo. Predklon. Zravnaš. Včasih se nam zgodi, da preprosto ne vidimo, koliko nekih stvari imamo okrog sebe, ko jih lahko z malo iznajdljivosti pač zelo lepo uporabimo za telovadbo, ne? Še 25 sekund. Ja, imam še eno dodatno nalogo za vse tiste, ki spet pridno gledate in ne telovadite zraven. Še 5 sekund, zamenjamo nogo, da vam pa naprej povem. Ok, sem bom spet gotovna. Najprej plosk, plosk. Vsem tistim, ki telovadite,
sem zelo ponosna na vas, čeprav vas ne vidim. Ampak potem, ko pogledam vse te všečke pa komentarje, so prav vesela, da vas je toliko. Tisti, ki pa gledate, imate malo več časa, ker vam zraven ni treba dihati pa paziti pravilnih položajev. Vam pa zaupam skrivnost. Včeraj sem praznovala rojstni dan. In ker imate čas, ne, ker ne telovate z mano, ne še, lahko to čas ugibate, koliko sem bila stara. Ni nobena nagradna igra, da je tako, da vas malo zamotim še 3 sekunde in potem imamo drsalca. Kje bom začela tu? In za rojstni dan sem šla na kolo, grizla sem en hrib in je bilo krasno. Edino, kar je danes malo manj krasno, je, da imam kar hud muskelfiber v nogah. Mogoče se ne vidi, ampak moram danes tudi jaz malo stiskati zobe. Pa ne zato, ker bi imela mačka, ampak imam mišičnega mačka. Imamo še 10 sekund in potem počepi. Super. Smo? To bom malo takole še obrnem. Tako, da dvigneš na prste. Da če sem že jaz sama ena, ne? Da mi jim kup punc. Da se jim zamenjam sceno. Da že gledate 2 meseca moje vrtnice. Moje dnevno. Stisneš zadnico v zgornji poziciji. Gled usmerjen naprej. Ne pusti, da vam glava pada dol. Kar nadaljuješ. Imamo še dobrih 10 sekund. Potem nas pa spet čakajo počepi, tisti navidezno nepremikajoči. Super. Stisneš trebušne, znižaš kolena v poziciji stopal. Pomislim, da ne vrteti navznoter, ampak če imate stopalo mečkim širši, tudi kolena ostane tako. In delamo kratke gibe. Lahko se primete v bok. Roke vam prve, če želite, ko jih stegnete nad glavo, lahko počasnite tempo, malo stresete noge in nadaljujemo. Vam gre! Evo še dobrih 10 sekund. In nas čaka kolebnica. Kako sem vam zdaj vesela tega piska. Mače. Gremo naprej, ni druge. Tako sem sestavila program, da ga moram izpevati. Na jeziku je tako zelo vsak dan, da kada mišice bolijo, da rečeš, imaš muskelfiber. V resnici, pač v nemščini reče muskelkater, bi rekli pač mišični maček, zaradi tega sem se prej hecala s tem mačkom. Ampak v resnici se muskelfiber reče zapoznela mišična bolečina. Ja, to govorim, da sem pozabila mojo kolebnico vrteti. Ker je pač neka bolečina, ki se pojavi potem, ko miš, da znam, ne telo vadimo več. Evo, izpadni. Princeska. Nazaj. Diagonala. Počep. Princeska.
princeska, nazaj, diagonala, pa čep. To znate zdaj, ne? Vam ne rabim več govoriti. Močni fantje pa upam, da ste še kako vtež prijeli v roke ali pa kakšno knjigo. Nahrbtnik recimo se da super uporabiti. Date v nahrbtnik 5, 6, 7 knjig, čim težjih seveda. In potem delate vse te vaje. Ne samo z lastno težo. Evo, glih, pik, bip, pa zamenjamo. Princeska. Nazaj, diagonala, pa čep, pa nadaljujemo. Lahko tudi upočasnite, noben problem. Lahko tudi kakšnega od te variacije izpadnih spustite. Recimo delate samo tega, pa spočijete. Lahko delate tudi samo princeskinga. Ampak ne bolj zabavno, pa ne samo to. Na zadnjične mišice vključimo iz vseh smeri. Je pa kar fino, če naredite to kombinacijo. Imamo še 7 sekund. Ravnim krogom še naredila. Evo še en počep gratis. In smo! Žetovo si bom spet sposodila, da sem se orosila. Če pa ne bi bila po Anžetovo, bi pa rekla, da sem kar precej zašvicala. Tako, da divi tisti, ki še imate čas, dejte narediti še en krog, dodajte mogoče še kakšen utež. Ostali pa, kaj vam, želim vam en lep sončen dan. Temperature bojo zdaj že skoraj poletne. Pejte kje na sonček. Jutri je z vami Anže. Potem nasleden teden pa spet nadaljujemo, ne? Tako je, poletje bo in mi smo z vami. Malo tak, majhan suporta, ne? Tako da nač, hvala še enkrat, ki ste bili z mano. Hvala, ki te telovate vsi z mano, z Anžetom, s celotno vitalnico. Pa se kmalo spet vidimo, prav? Čau, čau!